jaz sem sicer hodil na ekonomijo, ampak se nisva srečala. Nisem bil na ekonomiji, sem bil na biznesu. Na EFA-ju sem bil do diplomski študij podjetništvo. A ja, viš, ne, to dolgo smerja. Ampak ga nisem zaključil. Nekaj mi se ločimo, še ekonomija je hard, konoš pa soft vede. No? Ja, ja, ja. Vi ste na hard. Hard, ja, pa krati tudi na delu na soft, tako je international business. Pa, ja, ja, ja. Ja, ja. Od kje se bo videl s Tamaro poznata? Mi dva s Tamaro sva se spoznala na alumniju IMB-ja. Jaz sicer tudi ima baja nisem zaključil, ampak sem bil tam gost na alumnih dogodkih, sem se malo mrežil, tako da tam sem se spoznala, no? Pa prek Anije Svetine Nabrgoj, pa Andreja, smo prijatelji, pa imamo nek ta community, no? Tako da pa sem pa rekel, ok, mogoče je to pot, da prijem do tebe, ne? Ker sem bral tvoje vloge, mislim, da je en redkih v Sloveniji pišeš na ta način o ekonomiji malo bolj za širšo publiko, ne samo za akademske kroge, ne? Ali se motam? Ja, najbrž je, ni prav veliko, no. Tajnikar še je tudi spravo malo pisati, pa to senjor je neprenehal, drugih pa ne poznam, pa ne Štenbacherje so bili. Ja, ja. Malo obupali. Mala država. Mala država smo, ja, tako da tukaj na koncu nekateri hočejo tega živeti, ampak te države ne bojo. A bi lahko nakratko preden začneva z pogovorom o temah, ki so jih določila, malo mogoče svoje akademsko zadje, čistko za predstavo. Jaz sem se večinoma ukvarjal z zunanjo trgovino, se pravi z področjem, raziskovanjem področja zunanje trgovine. Potem študiral sem recimo magisterij pri nas, potem doktorat na Kilo v Nemčiji, zaključil pol pri nas formalno, pol pa research pa na faksu cel cajt. In potem normalno, toliko se greš od asistenta do rednega profesorja, pa med sem pa bil gostujoči profesor na Dunaju, univerzo na Dunaju, zdaj sem pa gostujoči profesor na univerzi v Ljubno, Belgija. To pa mislim, da šesta najboljša ekonomska šola v Evropi. Kako pa to kombiniraš, da si tam gostujoči profesor, tukaj si pa kaj redni? Redni profesor, ja. Koliko časa si pol tam? Pri načeloma 20%, ampak je to tako, ko imaš recimo določene predavanja, so v bloku, pa večinoma se ukvarjam z doktorskim študenti, tako da bi to en kombiniram nekaj par predavanj, ostalo je pa delo z doktorskim študenti. Super. Zdaj, ker je ta podcast bolj tako naravnan na mainstream publiko, ne? Mogoče lahko začneva. Sem tako, kaj je po tvojem mnenju ali pa po mnenju stroke nek glavni cilj ali pa naloga ekonomske vede? Ja, slišno, imamo čisto uradno. Uradno stališče je pač ekonomija veda o tem, kako se vodi gospodinstvo, ne? Če saj že starih grških izrazov naprej. Se pravi, naša vloga načeljeno v gospodarstvu je, da pomagamo se pravi najti optimalni način upravljanja z omejenimi viri, ki so na voljo, se pravi kapital, delo, naravni resursi. In potem smo si pa dali še novo nalogo v tam po veliki gospodarski depresiji v 30-ih letih, je pa tudi upravljanje poslovnih ciklov, oziroma gospodarskih ciklov. Takrat se je politična ekonomija spremenila v makroekonomijo, ker se je pokazalo, da enostavno države potrebujejo v času, ko prihaja do tem booms and busts ciklov, potrebujejo močno ekonomsko politiko, ki lahko ublaži te velike cikle, ker ti cikli imajo predvsem velik negativen vpliv na zaposlenost in s tem na usode. Pa na gospodarstvo pa v prihodnost še, ne? Tako je, ker to te cikli, sploh, ko imaš ta učinek histereze, ker se v bistvu, ko je že konec nekega šoka, se še ti učinke še vedno vlečejo naprej, zato so že takrat ugotovili, da je treba enostavno imeti ekonomsko politiko, ki bo znala oblažiti cikel in s tem oblažiti seveda nekaj negativne učinke, tako na tekoče stanje, kot tudi naprej. Namreč problem je, kot se je tudi zdaj pokazal v času te evropske krize, Španija, Portugalska, Grčija, da recimo tisti, ki izgubijo službo, ki so v bistvu ciklično, to sem ne kratkoročno, oziroma ciklično brezposelni, če so 2 leti iz trga dela, postane potem dolgoročno ali pa strukturno brezposelni in jih ne moreš vrniti več nazaj na trg dela. Ali pa se vrne nazaj delati stvari, ki so bistveno izpod njihovo kvalifikacijo in to pa seveda determinira kasneje tudi njihove prihodke in pa hkrati seveda pomeni tudi nižji potencialni BDP, ker ti pač resurse, ki imamo na voljo, zdaj je manj optimalno. Niso izkoriščeni v celoti. Kako pa gledaš na recimo neko tako prepletanje ved, se pravi na to interdisciplinarnost?
recimo imamo ekonomsko vedo, pa imamo recimo psihologijo in vse ostale vede, ne? A misliš, da se dovolj, recimo kaj hočem tukaj povedati je, a imamo mi kot družba nek skupen cilj, ne? A še bi bil skupen cilj, aha, maksimizirati želimo blaginjo maksimalnega števila ljudi, a ne? Ker pol, doskrat se mi zdi meni osebno, ne, da veda lahko gre kar neko svojo pot, ne, pa ima začrta nek cilj v glavi, ne, in mogoče dela celo škodo temu glavnemu cilju, ne. A je po tvojem mnenju dosti tega prepletanja, pa nasplošno, kako ti gledaš na to? To je zelo dober point, ja, ker v bistvu, to bi naj bil namen, se pravi, da v bistvu znanost, na primer, ne, če govorimo o, se pravi, o tem, s čimer se mi ukvarjamo, ne, akademski, recimo, raziskovalci in tako naprej, bi se načeloma morali vsi premikati v bistvu smer oziroma imeti enak cilj, se pravi, da se v bistvu optimizira blaginja ljudi. Je pa problem, seveda, kot si povedal, da se večina ved potem nekako odlepi od tega cilja in se v bistvu v interesu, da prihaja do novih odkritij ali pa znanstvenih prispevkov, ne, se potem znanstveniki mnogokrat samo specializirajo na svoje osko področje in v bistvu ne zanima vpetost tega v neki globalni ali pa cilj, ki ga imamo na ravni celotne države ali pa sveta, in se potem v bistvu iz tega larpolartizem, ne, se pravi, v bistvu se ukvarjamo z zašrofanjem določenih teorij, modelčkov, ki so večinoma zelo formalistični oziroma matematični, ne, in nas potem več čisto nič ne zanima, a je to, kako v bistvu lahko s tem pojasnimo znanost. In ekonomija se je dejansko zelo odlepla od tega, se naša, ne, tam nekje v sredini 60-ih let smo se začeli ukvarjati za smrt, ko se začela razvijati teorija racionalnih pričakovanj. John Mood, pa potem njegov učenec Lukas, ne, Robert Lukas, Nobelovec. In takrat se v bistvu, Lukas je tudi sam povedal, nekrat je lepo razložil, potem, ko je že bil Nobelov nagrado, je razložil, kakšna je njegova ne vloga, ampak kako je on dejansko povedan z ekonomijo. Dal je en primer iz količa, ko sta s prijateljem delala seminarsko nalogo glede genetike, ne? In takrat se je pokazalo, da je v bistvu, on je izbral, Lukas je izbral eno straightforward metodo čez, ki je potem njegov kolega, ki pa je malce opazoval bolj realen svet, je rekel, te, to pa ne deluje. Ampak Lukas je rekel, vse mene to ne zanima tako strašno, mi da bova to vseeno predstavila, jaz hočem, da je rešitev lepa. Če to dejansko odraža, kar se dogaja zunaj, zdaj meni ni tako pomembno. In potem seveda ocena je bila relativno slaba, ker je pač tudi profesor ugotovil, da to ne odraža do postanja. Ampak Lukas je kasneje to dal kot primer, kako se on ukvarja z znanostjo. Se pravi, on ima neko idejo v glavi, in potem jo gledanje predvsem to, kako to lepo spraviti matematični model, iz tega narediti teorijo, bodo pa že drugi kasneje to preverjali in ugotovili, a to res je v skladu z realnim svetom, a ni. In v bistvu tako se je ekonomija, ne, naša odlepla od realnosti, imamo neke teorije, ki niti slučajno ne odražajo realnega sveta. Ampak zdaj mislim, da po tej finančni krizi po 2008 se vračamo nazaj in zdaj je vedno večji pritisk na to, da se tudi psihološki koncepti, ne, tisto vedenje ljudi tako naprej, bolj vključuje v ekonomijo. To sicer že imamo mikroekonomijo, notri pa vedenska ekonomika pa tako naprej, ampak je to nekako ločeno od recimo te realne ekonomije ali pa makroekonomije, ker mi tega enostavno tukaj ne priznajo. Ti modeli, ki jih imamo, ne, za napovedovanje recimo gospodarske rasti in tako naprej, teh psiholoških momentov ne more vključevati noter, ker bi to enostavno model matematično postane preveč kompleksen in ga ne moreš rešiti. In zaradi tega mi pravimo pač, če ga tega ne moreš vključiti noter, potem to ne obstaja. Aha, pa je to dobro, da se tako reče. Ne, to je katastrofa. To je poenostavljanje potem, ne? Zato, da lahko nekaj trdiš, ne? Tako je. Kaj pa z vidika tega, ko imamo to meritev, ko se reče BDP, ne? Rast BDP na per capita, ne? Ker zdaj je, ne vem, koliko spremljaš politično kampanjo v Ameriki. En izmed demokratskih kandidatov je Andrew Yang. On je v bistvu zagovornik tega UTD-ja, ne? Se pravi, univerzalnega temeljnega dohodka. In on je rekel, da bi mogel to metriko dati v ozadje, ne? Sicer bi se mogel z njo ukvarjati z vidika gospodarstva, ampak da bi mogel nek tak well-being metriko imeti
v ospredju, ne? Ker danes imamo v politiki, precej v ospredju je ta metrika, ne? Rast gospodarstva. Ne? Ne razmišljamo pa toliko o tem, kako je to bogatstvo recimo razporejeno, a ne? Ker recimo, če imamo 100 ljudi, pa eden enormno obogati, ostali so na istem, mi rečemo, BDP na prebivalstva je šel gor. Ne? V bistvu pa ni šel gor. Ja. Lej, tem se strinjam. Zdaj je mogoče za začetek treba pojasniti, kako se BDP sploh razvil. Zakaj ga sploh imamo. No? Namreč sprav v času velike depresije v ZDA so ugotovili, da dejansko ne spremljajo, kaj se dogaja z gospodarstvom. Na njih je pač padec gospodarske aktivnosti blazno presenetil in niso imeli s čim meriti, ker statistika tega ni beležila. Kako so pa prej določali recimo po feelingu? Ja, ni bilo sploh, bili so neki podatki o proizvodnji in tako naprej, ni pa bilo dobenega koncepta, o materialne proizvodnje, recimo industrija, ni pa bilo dobenega takega koncepta, ki bi to vse agregiral v en kazalec, ki bi pokazal, kaj se res dogaja z gospodarsko dinamiko in zato so potem v 30 letih, ko je bil predsednik Frank Delano Roosevelt, največji reformator, eden največji reformator v zgodovini ZDA, so potem naročili ekonomistom, da razvijajo nek indikator gospodarske aktivnosti in takrat so angažirali Simona Kuzneca iz Columbia University, ki je kasneje dobil tudi Nobelovo nagrado. No, in on je potem skupaj s kolegi razvil tole mero bruto domačega proizvoda, gross domestic product, kjer je pa že v sami predstavitvi v uvodu napisal, da je to za izjemno slabo merilo, ne, za merjenje, pravi, da sploh ne meri blaginje, ampak meri samo nek output, ne, in da ga treba uporabljati za rezervo. Ampak kasneje se je pokazalo, da je to BDP edino tako merilo, ki nekako sintetizira vse gospodarske dejavnosti, tako materialne, se pravi industrijska proizvodnja, kot recimo storitve, vladne storitve, ne, tržne in vladne storitve, jasno pa je, da te ne beleži, oziroma ne more biti indikator blaginje. Potem po finančni krizi 2008 je potem francoski predsednik Sarkozy tudi oblikoval posebno skupino, ki je vodil Nobelovec Joseph Stiglitz, ki bi naj iznajdla novo merilo, nov indikator blaginje in takrat so delali ta komisija, mislim, da 2 leti delali na tem, neko poročilo so izdali, ampak prav daleč niso prišli s temi indikatorji, ki bi bili boljši od BDP-ja. Namreč problem je tukaj, kakorkoli pogledate, vse mere blaginje, recimo če gledate recimo z vidika, kako zdravi so ljudje, kako dolgo živijo, vse to je nekako korelirano z bruto domačim proizvodom na prebivalca, s poprečnim dohodkom na prebivalca. In Združeni narodi imajo ta svoj indeks, ne, Human Development Index, indeks človeške razvitosti, nekaj takega, ki vključuje čez 160 indikatorjev. Različni vidiki, spravi blaginje, od pričakovanja otrok, življenjskega pričakovanja, obrojstvo, smrtnost otrok, izobrazba, zdravstvo. Vse te zadeve, kakšna je kvaliteta življenja, ampak na koncu, če vi ta sintetični indikator regresirate oziroma ga korelirate z bruto domačim proizvodom, dobite zelo močno povezavo. Na koncu je ta zadeva je močno korelirana, tako da BDP nekako odraža to zadevo. Zdaj, ključen problem se mi zdi tukaj, kar si tudi ti že prej omenil, je pa to, ne, se pravi, mi gledamo običajno samo BDP per capita, poprečni BDP per capita, ne pa distribucije. Tako da se zdaj pojavljajo potem ideje, ne, da v bistvu bi morali dati večji pomen distribuciji, se pravi, kako se ta ustaljen BDP dejansko potem razdeli med ljudmi. Ker če imaš še zelo veliko neenakost, ne, kot je recimo zdaj v nekaterih razvitih držav, v nerazvitih pa sploh, če ti zgornji 1%, recimo tako kot ZDA, zasluži, zelo njegovi dohodki so enaki kot, pa 90, kot so dohodki 90% celotnega prebivalstva, potem imamo tukaj velik problem, namreč potem BDP per capita ne meri več blaginje na pravi način. Zakaj pa imamo problem, recimo, tako, ko omenil si, če ima 1% več kot spodnjih 90%, zakaj je to problem lahko? Problem je, seveda, če zanemarjamo socialni problem, pa problem, recimo, moralni, etični problem, neenakosti, ne? Če ga gledamo z vidika ekonomije, ne? Problem je, če ima zgornji del populacije po dohodkih zelo velik delež, če so dohodki zelo koncentrirani zgore, ker ti ljudje seveda trošijo relativno manj. Absolutno sicer vsak posameznik več troši,
ampak več kot recimo pojesti zrezek, spravi dobro kosilo, večerja, kupiti si avto, lahko si kupiš 10 avtov, ampak enostavno več kot to ne možeš potrošiti. Medtem ko pa ljudje, ki so pa spodaj, v spodnjem delu distribucije dohodkov, ti pa dejansko večinoma se potrošijo in ta zadeva postane pomembna v času spravi za stabilnost gospodarstva. Se pravi, ko se, bolj ko se v ZDA recimo neenakost povečevala, torej bolj ko je ta zgornji 1% pridobiva na svojem deležu od sredine 70 let naprej, manj so dobivali tisti spode, tako da se v bistvu realna plača, poprečna realna plača se v takrat dejansko ni bistveno spremenila, produktivnost je pa šla gor z enih 75-80% od takrat. Tako meni, da enostavno ta večino teh koristi so dobili tisti, ki so v zgornjem procentu, ali pa zgornjih 5-10%, oni spode pa ne. Kar pomeni, da oni spode niso mogli realno povečevati svoje potrošnje. To pa je seveda problem kasneje z velika spodbujanja gospodarske rasti, ker če spodnji, ki največ trošijo, ne morejo več trošiti, ker so pač omejeni s svojimi dohodki, potem tudi BDP ne more rasti. In to je ključen problem. Pravi, ta neenakomerna distribucija dohodkov je lahko ključen problem za ekonomsko stabilnost in potem pa v času krize se pa to še bolj izrazi. Ker ti si spode, recimo, kad zgubijo službe, ne morejo več trošiti. Pa, če ni dobrih socialnih politik tukaj, ki bi jim preko nadomestil za brezposelnost, preko socialnih pomoči kompenzirala izpad dohodka, potem bo BDP še bolj upadal, kot bi sicer upadal. Dajati recimo zniževati davke, da te davčna darila recimo tistim, ki so že zgore, je pa nesmiselno, ker ti itak tega ne bodo potrošnje, ampak samo privrčevali. V ekonomiji je to ta koncept, da zajemamo s tem zemejno nagnjenost k potrošnje, tale C, je v spodnjih decilih ali pa spodnji polovici prebivalstva bistveno višji kot v zgornji, se pravi spodnji, bistveno večji del svojega dohodka potrošijo, zgornji pa bistveno večji del svojega dohodka privrčujejo, kar je pa vse po svojem mrtev kapital. Nekje je v depozitih ali pa se vrti na borzi, ne pride pa v obliki investicij nazaj v gospodarstvo, spravi ne povečuje gospodarske rasti. No, ampak da smo lahko prišli do tega, mogoče je glih zaradi tega, ker ne merimo stvari pravilno, Se pravi, če bi mi merali to blaginjo, o katerem sva govorila, maksimalnega števila ljudi, ne bi mogli prijeti do tega, ker bi že prej zaznali, da smer, v katero gremo, ni pravilna na dolgi rok, recimo. Pa imamo pa še tukaj druge eksternalije tega sistema, ki so recimo vpliv na okolje, ali pa, tako kot si rekel, on si ne more kupiti več kot 10 avtomobilov, kupi si jahto, to so tudi neki signali za gospodarstvo, kaj naj se ustvarja. Večina pa demokratično ne želi ustvarjanja novih jaht, želijo neke druge stvari. Tako da zanima me tvoj pogled na to, kaj bi, a bi ti kaj, recimo ti si zdaj predsednik sveta, finančni minister sveta, kaj bi spremenil? Ja, plev. Če bi bilo v moji moči, bi se potrudil, da gremo v smeri recimo bolj enake, bolj enakomerne distribucije dohodkov, prej ne glih popolnoma enaka distribucija, ker potem seveda ta motivacija za delo se zmanjša, ampak predvsem to, da tisti, ki dobijo više dohodke, da tudi više davke plačujejo, tako na dohodke kot na premoženje, prej da se tukaj neka davčna progresija poveča. Zdaj sem videl ta teren podatek ZDA, je recimo zdaj zgornji 1% plača manj davko kot pa poprečen Američan. Manjši procent? Po manjši stopni, po nižji stopni. Se pravi manjši procent svojega dohodka, da državi, recimo Slovenija je obratno. Kako je pa to možno? Kako pride do tega v Ameriki? Predvsem zaradi tega, ker imajo velike olajšave in potem lahko upoštevajo investicijske olajšave in tako naprej. In zaradi tega potem seveda se izognejo plačilo davka. Tako kot pri nas, recimo pri podjetjih, kaj imate recimo stopnja davka od dobička, oziroma dohodka pravnih oseb je nominalno 19%, ampak imate krati olajšavo za investicije in pa olajšavo za vlaganje v raziskave in razvoj in velika ali pa mnoga podjetja to izkoristijo in se pravi prikaže določene investicije, kot da gredo v to smer, za raziskave in razvoj in na koncu plačajo nič davka ali pa nič davčno stopnjo. In zaradi tega se je zdaj vlada, tudi po našem predlogu, ko smo mi to lani predlagali, odločila, da bo vedela minimalno spodnjo stopnjo davka od dobička, tako da bo zdaj pri 7,5, da nekatera vsaj nekaj davka plačajo.
No, glavno, če se vrnemo nazaj, če bi bil, če bi bilo to v moji moči, seveda bi poskušal, ne, da se ta progresija spet uvede nazaj, oziroma da je v vseh državah normalna ta progresija, da ni sicer prohibitivno visoka. To je en vidik. In potem se te zbrane davke, potem treba seveda tudi potem recimo temu investirati, vmes se zelo grdi izraz uporabo, kar pomeni, da je treba jih del nameniti recimo za te splošne programe socialne pomoči oziroma za socialno državo, drug del pa predvsem za javne storitve. Se pravi, ključen faktor tukaj je, ne, če hočemo zmanjšati neenakost za prihodnje, je, da delamo na mladih. Se pravi, da imajo mladim zagotovimo enake možnosti. To pa pomeni, da imajo dobre vrtce, da so vrtci dostopni za ston ali pa po zelo nizki ceni, kvalitetne šole, enako dostopne vsem, enaka kvaliteta, enako velja tudi za zdravstvo, visoko šolstvo. In to je način, da potem tem mladim, ki prihajajo, ki niso imeli sreče pod narekovaje, da so, ker se niso rodili v bogatih družinah, da jim omogočimo, da svoj potencial, ki ga imajo, ki so ga dobili z rojstvom, da ga lahko bolje izkoristijo. Ta spravi politika enake možnosti je tukaj ključna, distribucija, spravi redistribucija dohodkov preko socialne države in davčne progresije. To recimo zdaj vse, kar si povedal, ne, je toliko smiselno pa logično, kaj bi bil pa nek argument nekoga, ki se ne strinja s tabo? Ker recimo očitno se veliko ljudi ne strinja, zato ker imamo tak sistem, ne, recimo v Ameriki. Kaj je njihov dober argument, ki ga ti slišiš? Dobrih argumentov, ne vem, če se sliša veliko dobrih argumentov, ne? Ampak recimo eden, pred dvema letoma je bila ena taka debata na Zvezi ekonomistov ZDA, kjer je Gregory Mankiw, on je, Greg Mankiw je eden najbolj znanih ameriških ekonomistov in na Harvardu je več kot 10 let predaval uvod v ekonomijo do lanskega, oziroma do letošnjega leta, ko je stopil dol, oziroma ko je rekel, da tega več ne bo počel. In on, njegovi učbeniki se uporablja po celem svetu, tudi pri nas, na podlagi tega se uči ekonomija. In on je potem glede tega, glede distribucije dohodkov, se postavil na drugo stran, on je pač republikanec, da zgornji 1% zasluži to, kar dobi. Namreč, on je potem dal primer recimo Jordana, košarkaša, dal je primer recimo določenih glasbenikov ali pa filmskih umetnikov, rekel, oni imajo tako velik talent, da ves dohodek, ki ga oni tam dobijo, so si sami zaslužili in zakaj bi jim ga nekdo vzel. A bi lahko oni ta talent recimo uveljavili, če družba ne bi bila sestavljena na ta način, ne? Recimo Jordan na nekem otoku v tropih, kjer gospodarstvo ne obstaja, ima talent za košarko. Koga briga to, ne? Jasno, se strinjam. Enostavno ne bi mogel, seveda, lahko razvije to. Vedno je kombinacija, ne? Ja, v neki razviti družbi, kjer so te panoge že razvite, ne? Seveda, zdaj lahko reče, da to mogoče trg, ne? Ampak en point je še tukaj, ki je ključen, ne? Je to, da je takih vrhunskih umetnikov, športnikov in tako naprej izjemno malo. In da, v bistvu, če pa gledate, kdo je pa v zgornjem 1% po dohodkih, ne, pa to niso, pa je to samo nekaj umetnikov in športnikov, ne, večinoma so ljudje, ki so do tega prišli prek rojstva, se pravi, ker so podedovali premoženje od staršev, ne, torej bogate družine, ali pa tisti, ki so zaslužili recimo na borzi, pa menedžeri. To je zvesta večina. To je ta večina teh bogatih, ki svoje premoženje ustvarjajo na ta način. Ampak oni do tega niso prišli do recimo nekega posebnega talenta. Namreč raziskave, v ekonomiji so tudi zanimive raziskave. Ene raziskave zadnje leta kažejo, da je zelo pomembno, na kater koleč, oziroma katero univerzo si šel študirati. A si potem Ivy League, na najboljših elitnih univerzah, ker tam spoznaš potem kolege, prideš krog v network ljudi in ti potem med sabo krožijo. Se pravi, prč, če imaš diplomo iz Harvarda oziroma za Ivy League univerze, potem dobiš seveda boljšo službo, krati pa imaš krog znancev, in ti potem med sabo dejansko se gibljajo v visnem krogu in si omogočajo napredovanje in tako naprej. Na network učinek se tukaj ustvarja. Ampak da priješ ti na elitno univerzo v ZDA, ne možeš biti bogat, ker so pač, te šole so izjemno drage. Za enega poprečnega Američana je to praktično nedostopno. Se pravi, recimo, en letnik recimo na Harvardu te stane okrog 50 do 60 tisoč dolarjev. In če ima družina dva otroka krat 4 leta,
prijemo te, potem dam na 400 do 500 tisoč dolarjev samo za šolanje. Američani danes večinoma vrčujejo v ta namen, se pravi za šolanje otrok, pa za recimo zdravstveno zavarovanje. Ne? Neko imajo pa hiše, pa ne? Nimajo hipoteko, imajo hipoteko na hišo sicer, ne? Da lahko te kredite plačujejo. In to je seveda velik problem v državah, ne? Ki gredo v to smer, ne? Da zmagovalec pobere vse. Mm. Ker je distribucija dohodkov izjemno nizka in socialna država je nerazvita. Mm. To je zelo zanimivo, kar si omenil, da je zelo pomembno tvoja okolica, ne? S kom si obkrožen. Ne? Če greš na nek faks, si pol obkrožen z, in je ta network effect. Ne? Na Kitajskem, kaj se dogaja, ne? S temi social pointsi, ne vem, koliko si spremljal to, ne? Ampak jaz sem nekaj časa preživel v Pekingu, 6 mesecev vse skupaj, ne? In mi je bilo ful fascinantno, ker sem najprej gledal epizodo Black Mirrorja na Netflixu, to je ta serija o prihodnosti in negativnih učinkih tehnologije, ne? In ena izmed teh epizod je, da si mi talamo točke med sabo, ne? Tako, ko si talamo lajke na družbenih omrežjih, stavimo točke. In če imaš določeno število točk, lahko prideš živeti v neko sosesko. Drugače pa sploh ne moraš iti na ogled stanovanja oziroma hiše. Ne? In potem sem, potem, ko sem pogledal to serijo, ne, sem rekel, ok, to je še 10-20 let, mogoče nas čaka to. Ne? In dejansko na Kitajskem sem se pogovarjal s sodelavcem, ki ima pa ta Alibaba ima svoj profil, imaš kot uporabnik, in imaš ali skor. Ne? In ta skor se gleda, s kom si povezan, kakšen skor imajo oni in pa koliko ti zapravljaš, se pravi, to so neke loyalty točke. Ne? In dejansko ni mogel na ogled enega stanovanja v eno sosesko, ker je imel pod 4, ne? Recimo samo nad 4. Ne? In je zelo zanimivo, ne, kaj se dogaja recimo na Kitajskem, v Aziji na to temo, v Ameriki pa na ta način, z kapitalom. Ne? In definitivno ni dober to, ne? Da ljudje nimajo enakih možnosti. Ja, se to je ključen problem. Ne? Kaj, če te determinira recimo ne, tvoje poreklo, oziroma tvoja družina, ne, potem imaš velik problem, potem pa tudi naprej. Ne? Recimo tistim, ki pa slučajno uspe, da so pač imeli srečo v življenju, pa so končali dobro univerzo in dobili dobro službo, pa dobro služijo, potem se pa sveda ustvari spet ta nov višji sloj, ne, ki se potem reproducira. In ta reprodukcija elit je lahko problematična na dolgi rok, ne, ker v bistvu omejuje onim spodaj. Da, še IQ se tudi sveda, še na dolgi rok. Tako je, ja. In to je problem. In zato je seveda treba te stvari regulirati. Ne. Pravi, da je treba namreč tisti, ki so zgore, ne, in to je tudi dober point, ki ga tudi Branko Milanović podarja, ne, te elite potem kasneje imajo možnost, da, seveda, da vplivajo tudi na to, kdo bo na koncu vodil državo, imajo vpliv na izbor politične elite, oziroma političnega vodstva in potem seveda prek donacij in tako naprej se podpirajo tiste politike, ki jim bodo zagotovili, da se bodo njihova elita lahko reproducirala naprej, se pravi velika davka socialne države, se pravi, da bo davki čim nižji, da bo socialna država čim nižja in tako naprej. In tu je ta ključen problem. In v bistvu bi morali tule presekati. Ne? Sem s tem rastjo populizma, ne? Recimo v Ameriki pa v Evropi, nekak gre kontra temu argumentu. Ne? Se pravi, ljudje si kar nekak želijo nazaj zboriti to. Ne? Cela ta kampanja Trumpa, ki je nagovarjal v bistvu te coal minerje, ne? Ki jih je v bistvu 20 tisoč v celi Ameriki, ne? Da bo prenesel nazaj tiste čase. Ne? Se pravi, make America great again, ne? To je v bistvu nek tak upor bil proti temu, ne? Mogoče po moje analizi. Ne? Ja, ampak vse, kar je zvezi s Trumpom, je v bistvu fake in je v bistvu vse svoje pozave z njim je, recimo temu, čista manipulacija. Spravi, on populizem, je, ja, populizem. On je dejansko predstavnik elite. Ne? Jaz bi razumel, če bi on misal, recimo, ne, od nekje spode ne, in bi se zauzemal za te zadeve. Ne? Ampak on je šel, spravi, izhaja iz bogate družine ne? In on je samo zlorabil to nezadovoljstvo, ki obstaja, ki je upravičeno, ne? Predvsem v tem srednjem delu Amerike, ne? Tam v Rustbeltu, kjer so zgubili službe in kjer v bistvu nimajo do mene perspektive in zraven je še ta ekonomska globalizacija, se pravi, prostozemljski sporazum z Mehiko in latinsko-ameriškimi državami, Kitajska, ne? So jim dejansko vzeli možnosti. On je to zlorabil, te sentimente med ljudmi in potem manipuliral prek recimo Facebooka, ne? In Twitterja na te ljudi. In tako da
njega ne moram tukaj vzeti kot dober primer. Recimo, če bi to rekel Bernie Sanders ali pa Elizabeth Warren, je to druga zgodba, ki so tudi v bistvu pripadnika bogatejše elite, ampak so si sama to izborila in nista pa njune politike gredo v drugo smer. Ne? To, kar je Trump, je sicer zmagal na volitvah, ampak njegove politike zdaj so pa seveda drugo smer. Ne? On je dejansko največja stvar, ki je naredil, ne? In zaradi katerega ga republikanci še vedno marajo, je to, da jim je dal to bogato davčno darilo, ne? Ki sicer nima dobenega učinka na rast BDP, ima pa učinek seveda na njihovo bogatstvo, ne? In tudi najbrž je imel misli tudi svoje dohodke oziroma svoje premoženje. Kajti na ta način si je recimo povečal premoženje. Mhm. Ja, zelo zanimivo. No. Zelo zanimivo mi je to, da so se lahko oni poistovetili z njim, ne? Te ljudje v Rust Beltu. Ne? To pa ker je taka... nabrž, ja. Ker so, v bistvu, sentimenti so tukaj, ljudje so jezni. Ne? Ljudje so jezni, zato ker se jim pač dohodki niso povečali od sredine 70 let naprej. Realno vidijo, da nimajo domenih možnosti in iščejo mesijo. Ampak problem je, ker je Trump je lažni mesija. Vse tako je ponovati. Običajno je, pri vseh mesijah je tako, ja. Ampak problem je, da smo šli v to takšno situacijo, da so ljudje nezadovoljni. Nezadovoljstvo potem dejansko na površje priplavi lažne mesije. Tako da je zanimivo tale svod, ki je bo danes. Kjer? Svod, ki ga Janševi in podobnikovi organizirajo, ker nezadovoljstvo družbi in tako naprej, v bistvu v napačnem času se ga organizirajo in dejansko to bo fijasko. Ne? A ker je zdaj gre dobro gospodarstvo pa družbi, a zaradi tega v napačnem času? Ali? Ja, še vedno gre dobro. Zdaj oni poskušajo zdaj z migracijami pa z recimo z nekaj zrni in tako naprej ljudi zdaj zmobilizirati, povedati, ko v bistvu slabo živijo, kako so ogroženi in tako naprej, ampak ajte, če pogledate pa recimo, kakšen je rating vlade zdaj trenutno, da so ljudje relativno zadovoljni, ker je pač vlada jim deli darila. Vse mogoče lahko se nadaljujejo pri temu avtomatizaciji pa nekak avtomatizaciji delovnih mest, ne? To nas čaka, verjetno, ne. O tem sem jaz že začel razmišljati, ko sem študiral na faksu, ne, in nekak odgovor, ko sem ga dubil od profesorjev, ne zdaj od vseh, ne, je bil, čez to smo že šli, ne, parkrat v zgodovini človeštva. Čez te argumente smo že šli, eden je bil največji industrijska revolucija, kjer so v Veliki Britaniji tudi tiste stroje razbijala, ne, glih zaradi tega vidika, ker jim je bilo rečeno, da služb več ne bo, ne, ko vzpostavimo mehanizacijo, ne, in ni bilo, pač bila je neka restrukturirali smo službe, ne, ampak zdaj se mi zdi nekak, da je drugačne z AI-om, ne. Kaj je tvoje mnenje? Kaj pa vem, jaz nekako sem malo skeptičen do tega, namreč... Do česa? Do tega, da je v bistvu ta avtomatizacija in da je to ful spreminja stvari, mislim, da ni tako drastično. Namreč, mi smo pred tem 3 leti smo delali na študijo za OECD, ker so se prav s tem ukvarjali in smo s kolegi zlovna skupaj naredili za njih eno analizo, torej, kateri so glavni faktori, ki vplivajo recimo na to, na zmanjševanje števila delovnih mest in pa na polarizacijo na trgu dela. Ne? Se pravi, v bistvu se je ugotovilo, da taka U oblika je, ne, na trgu dela. Če ti ljudi razvrstiš po plačah, ne, od najnižji proti najvišjim, ne, dobiš tako U obliko distribucije, da dejansko delež tisti, ki imajo srednje plače, upada, povečuje se pa delež ljudi, ki imajo najnižje plače in delež ljudi, ki imajo najvišje plače. Ne? In tako, to je en tak paradoks, ki ga ne morem pojasniti, da je zobeno teorijo. Sprav mes je velik gap. Ne? Ja, taka luknja nastane. Ne? Se pravi, izginjajo delovna mesta, ki so vezana na, recimo, na proizvodnjo, ne? Na sestavljanje in tako naprej. In zdaj pa, kako to zdaj pojasniti? Ne? Dobena teorija do zdaj tega ni bila primerna na to. In sveda, en vidik tega je, da prihaja tukaj do avtomatizacije in robotizacije delovnih mest in se dejansko ta delovna mesta postanja nepotrebna, ker pač imaš linijo, recimo v revozu, linijo avtomatsko sestavljeno na avtomobilu, potrebuješ manj ljudi. Ampak to ni edini učinek, sprej tehnologija, na? Razvoj tehnologije ni edini učinek. Imamo še učinek trgovine. Namreč globalizacija je naredila svoje, s tem, ko so razvite države podpisale sporazume z manj razvitimi, s tem, ko je recimo Evropska unija, stara Evropska unija, 15-erica, spustila noter recimo te nove članice iz vzhodne Evrope, s tem, ko smo
ko je recimo Kitajska vstopila v WTO, s tem, ko je recimo, ko so ZDA podpisali sporazum nafta z Kanado, pa predvsem z Mehiko, ne, se je zgodilo to, da so se delovna mesta prej, ki so jih v, recimo v industriji, v avtomobilski industriji, elektroindustriji, ne, enostavno preselila ven. Namreč ti lahko isti proizvod uvažaš zdaj za 25% cenije, kot je bila prej carina. Se ti bolj splača mehiške delavce angažira, ali pa se ti bolj splača na Kitajsko prinesti proizvodnjo. Tako da, v bistvu oba učinka, ne, učinek tehnologije. Kaj pa večji? In, ja, mi smo ugotovili, da je to zelo različno, ampak da je, recimo, da je učinek trgovine bil izjemno močan. Se pravi, recimo, zaradi tega, kar se je zgodilo, da je, ker je Kitajska vstopila v svetovno trgovinsko organizacijo leta 2001, ne, je recimo v ZDA izginilo od takrat najmanj 3,5 milijona delovnih mest v industriji in podobno v Evropski uniji. Se pravi, ta delovna mesta izgine tudi zaradi tega, ker se proizvodnja prenaša ven. Če bi recimo naredili avtomatizacijo, ne, bi manj delovnih mest propadlo. To je res. Kaj pa, ker se bo avtomatiziralo tudi tisto, kar se dela zdaj v državah v razvoju? A ne, se pravi, mi damo ven na Češko, ne vem, ali kam je revoz, Mura. Mislim, da so na Slovaško, na Češko, na se vseeno. Kaj pa, ko se tudi tista dela avtomatizirajo, ne? Se pravi, ne bo tam del, ne bo tukaj del, ne? Ker recimo že transportna industrija, ne? Tukaj sem se nekaj zapisal, mislim, da je največja industrija v Evropi, ne? Največ ljudi je zaposlenih v transportni industriji, to je 25%. Ne? To je kar velik odstotek. To se pravi logistika. Ne, vse skupaj. Ja, ampak to je v bistvu, ja, predvsem, ja, logistika, ne? Pravi zaradi tega, ker pač se stvari zunaj proizvaja in potem dejansko logistika služi tega, ker se vozi blago iz drugih držav in potem, ne, prek skladišč, distribucija in tako naprej. No in se pravi, nekdo vozi te stroje, ne? In recimo lagreva kakorkoli, lagreva tudi 30 let naprej, ne? To definitivno več ne bo človek vozil. Ne? Potem imamo tukaj ostale proizvodne, ne? Definitivno jih ne bo človek za tekočim trakom. Ne? Zdaj pa imamo vprašanje, kako te ljudi, kam jih kako jih izobraziti za druga delovna mesta? Ne? Le, jaz tukaj ne vidim tako velike težave, skozi te cikle smo dejansko že šli večkrat, ne? Se pravi, prehod iz recimo kmetijstva. Ne? Če recimo, konec 19. stoletja je bilo v nekateri državi, je bil delež kmetijstva 90%, v BDP. Danes je delež kmetijstva v BDP 2-3% v razvitih državah. Pravi, tem je prevzela... Kam pa so šli? V industrijo. Ja, ampak in storitve. Naučiti nekoga, ki je kmetoval, ga učiti za delo za tekočim trakom, je drugače kot kar nekoga, ki zdaj vozi tovornjak, pa ga naučiš programirati, ne, recimo. Ja, zdaj, to te zadeje moraš v bistvu dinamično gledati. Ne? Se pravi, v bistvu tisti, ki je danes kmet, ne, bo zelo težko ga bož dal v tovarno, recimo, ne? Ampak njegovi otroci bodo šli. Ne? Namreč ljudje so zelo nemobilni, že nefleksibilni, ne, da bi zamenjali službo, ne, ker ga stavno ne moreš to hitro naučiti, ampak njihovi otroci bo šli. Tako da v bistvu ta prestrukturiranje gre skozi daljše časovno obdobje. Ne. Starejši dejansko morajo pač do konca svoje delo upraviti, gredo v penzijo, ampak pa njihovi otroci gredo pa pod dogam. Tako se tako dogaja. Kaj pa, če se avtomatizacija ful prej zgodi? Ja, lahko se zgodi, ampak eni ljudje enostavno jih ne moreš prestrukturirati. Ne. Spravi, on lahko gre na prekvalifikacije, to imaš veliko programov, ne, ker recimo to se imenuje aktivna politika trga dela, ne, se pravi, kjer jih ti poskušaš ljudi, ne samo, da jim daješ nadomestilo za brezposelnost, ampak jih prekvalificiraš v času, ko čakajo doma na službo, jih prekvalificiraš prek tečaja in tako naprej. Določena stvari je seveda, če si ti delal prej v industriji, ne, z ene panoge drugo lahko preskočiš. Ne. Ja. Ne moreš pa recimo murine delavke poslati delati recimo intelektualni del na drug konec Slovenije. Ne? Že to, da se more voziti 50 km stran, je velik problem za njih. To ja, to ja. Tam nemobilnost je v glavah in pa nefleksibilnost, ne, glede zamenjave službe, pa fizična nemobilnost v času je zelo velika. Jaz vidim tukaj problem nekje druge. Znači, problem je s tem, ko izginjajo ta tradicionalna delovna mesta zaradi tudi zaradi avtomatizacije naprej, je, da izginjajo recimo temu dobro plačano delovna mesta in pa dobro varovana delovna mesta. Čeprav v bistvu, varna. Ja, varna. Ja. Čeprav recimo
delovna mesta v industriji ni tako dobro, ne, z tega vidika, da je bilo kvalitetno, ker je pač vseeno je to naporno, podvržen si stresom, rizikom in tako naprej, pa velikim naporom, ampak bila so varovana, ne, z strani sindikatov in strani zakonodaje. Ne, in ta so bila dobro plačena delovna mesta. Imaš tudi svoje zastopnike, imaš sindikate, ki se borijo zate. Zdaj, ko so ta delovna mesta šla, oziroma, ko ta delovna mesta gredo, ali pa recimo, ko je upadla moč sindikatov, predvsem v ZDA in ostalih razvitih državah, pa tisti, ki so se preselili iz industrijske panoge v storitveno panogo, so prišli na delovna mesta, ki niso več tako varna. Namreč tukaj je ta employment protection, je bistveno nižji, moč sindikatov je blazno upadla in tukaj je zvedni ključni problem. Se pravi, kako ta delovna mesta v drugih panogah dejansko bolje zaščititi, zagotoviti, da imamo določen standard C, takšen kot je veljal prej, se pravi pri varnih delovnih mestih, ki so jih varovali sindikati in pa zakonodaja, in da ne prihaja do prekarizacije. Ker ključna rak da se danje družbe je prekarizacija. Se pravi, da v bistvu vsi smo pripravljeni na to, že sami pri sebi, da delamo delovna mesta, ki niso, recimo, trajna, z tega vidika, nimamo pogodbe, da bomo recimo imeli zaposleni za nedoločen čas in pa plača je naša fleksibilna od našega učinka, kar meni, da nas kadarkoli nas lahko zamenja nekdo drug, kar nas več ne rabi. Mi smo dejansko v bistvu najeta delovna sila, kratkoročno najeta delovna sila in nas lahko skenslajo recimo v roku par sekund. In to je ključen problem. To je, tukaj se moramo dejansko, svoje, ekonomska politika država se mora fokusirati na ta problem. Se pravi, močnejše sindikate, bolj varna delovna mesta, pomenijo večje stroške za delodajalca in kar naenkrat se bo prevesil iz recimo dela v kapital. Ne? Se pravi, rajši bo on potem dal v Hoferju recimo avtomatsko blagajno, zaenkrat je še dražja kakor človek, ne? Ampak če se bo to delal, da se sindikati močnejši, pa varnost, pa zakoni okorni, ne, bo še bolj smiselno za delodajalca, da avtomatizira delovna mesta. Določen delovna mesta ne moreš, recimo v barih in tako naprej, gostilnah, tega ne moreš. Ta storitveni del se bo ful narastil. A si bil na Kitajskem? Ne, nisem bil. Recimo v Šanghaj ali pa za. Tam ti roboti prinese drink. Ja. Kar recimo na Kitajskem, ne, ker je delna sila pocenja, ne, je to zanimivo. Ne. Ja, zanimivo je. Ne. Mogoče tukaj tudi še malo tega marketinga pa to, ne, ampak dejansko je možno. Ne, pa tudi v McDonald's prideš v nekem velikem mestu. Ne. To je avtomat, ki ga poklikaš in tam samo pečejo in ti dajo. Ne. Ni več te blagajničarke. Ne. In zdaj pa jaz si zelo lahko predstavljam avtomat, ki peče burgerje. Ne. Ker je zelo standardiziran izdelek, ne? Tako da potem priješ v McDonald's in ni več zaposlenih noter, ne? In tako vidim v vsaki industriji, ne? In zato mi ne gre skupaj, kako okay, restrukturirati ali pa izobraziti ljudi, ampak kako tok hiter? Ja, veli, ena stvar je še, ki sem jo hotel prej omeniti, pa mi je ošla, je recimo to, kar je že Keynes napisal leta 30, ne? Se pravi, knjiga Prihodnost na naših vnukov. Ne? On je takrat napovedal, ne? Da bi naj čez 100 let delali samo še recimo 15 ur na teden. Torej, čez malo časa. Se pravi, kaj, še 10 let? Ja, tako nekje. Ne? Zdaj, in zdaj je zadeva postala spet zelo popularna, sprosto avtomatizacijo. Kaj bomo počeli? Ampak če delamo manj in se bolj sami sebi posvečamo z svojim lastnim ciljem, super. Kar je pa treba zagotoviti tukaj je pa, da ti se dela, ki jo delamo, ne, da so dobro plačeno. V visoki ravni, s tem, ko ti uvajaš robote noto, ne, v industrijo, oziroma v tudi storitvene panoge, se ti produktivnost ful povečuje. Uh-huh. In plače bi se morale, tisti, ki so, ne, bi se morale plače, plače se gibljajo načeloma v skladu s produktivnostjo, ne, večini držav. Ja, sam je mali odstotek teh ljudi, ki imajo visoko plačo. Tako on U, ki si omenil, ne? Ok, višamo plače, ampak imamo cel ta U, ki je nezaposlen. Ne? Ja. Treba je potem, sedaj, definitivno bomo šli v to smer, ne, da tisti, ki ne bodo imeli službe, ne, objektivno, ki ne bodo mogli dobiti, ker moče ne bo potreb po njihov, ne, sploh po teh storitvah, če lahko vse za nas nadijo roboti, ne, da jih bo treba vzdrževati. To pravi vzdrževati, pa pomeni, da imamo še recimo UTD, univerzalni temeljni dohodek. Ne. To je pa tisto, kar danes se še nekateri razmišljajo v to smer, ampak se še nišče ne upa prav napovedati, kaj se bo tukaj dogajalo. Lahko na hitro sam poveva, kaj je UTD, za tiste, ki ne vejo.
Ja, univerzalni temeljni dohodek je v bistvu ideja, ki jo že imel Milton Friedman, ne? Saj je zelo zanimivo, ne? Da takšni ekonomisti pride do tega. Pa Payne, en od ustanoviteljev deklaracije v Ameriki, ne? Ja, Payne, ja. Mislim, da je on prvi omenil. Ja, ja. Se pravi, v bistvu ideja je pa samo v tem, da imajo vsi ljudje garantiran določen dohodek, ne? Se pravi, tudi če nič ne delajo, je dobijo državo določen dohodek, kar jim omogoča, da lahko seveda pokrijejo svoje osnovne življenjske potrebe in se ukvarjajo s stvarmi, ki jih pač zanimajo. Ne? To je ta ideja. In ta ideja je zelo popularna v nekaterih državah, bila dolg časa, tudi testirali so jo in Aljaska ima tak permanentni program, ne, da daje vsakemu prebivalcu, mislim, $2,000 na leto, ne, da ostane tam. A na leto 2000? Ja, nekaj takega. Ne. Da, da, ja, to je relativno malo. In tudi v Afriki imaš tako, na Finjskem so imeli zdaj dve leti tako poskus in tako naprej, ker v bistvu gledajo, kaj se dogaja z ljudmi, z njihovim preferencem, a bodo zaradi tega manjša motivacija za delo in tako naprej. Ampak če se vrnemo nazaj, pravi ta univerzalni temelj dohodek, ki v bistvu lahko nam omogoči, ne, da dobivajo vsi neke dohodke, ne, in da ne rabijo nič delati. Zdaj pa, kako to financirati? Varoufakis si imel eno svojo idejo, ne, da bi recimo za vse te tehnološka podjetja, ki so preko IPO-ja, ne, se pravi, govorijo ta tehnološka podjetja na borzah, ko izbirajo kapital, da se en del teh delnic dobi država. Uh-huh. A ne, in da potem država pobira dividende iz tega naslova in da potem prek teh dividend financira UTD. Druga ideja, za katero stoji tudi ustanovitelj Microsofta, na, Bill Gates in pa številni drugi, je pa enostavno, da obdavčimo robote. Spravi, če bodo roboti, ja, kapital, če bodo roboti nadomestili delovno silo, na, potem naj tudi plačajo davke, ki jih mi načeloma poberemo na delovno silo. Spravi, socialne prispevke in pa dohodnina. In to je ten zanimiv pristop. S tem se bo po eni strani zmanjšala privlačnost uvajanja robotov, na, po druge strani bom pa na ta način lahko dobil prihodke v državno blagajno in financiral seveda dohodke, temeljne dohodke vsem ljudem. Uh-huh. A je tebi všeč ta ideja? Ker nekako sem dobil prvo občutek, da se ti avtomatizacija kot taka ne zdi tok velik problem, da bi ga mogel drastično rešvati. Ne? Zato me zanima, kakšno je tvoje mene glede UTD-ja, ne? Pa glede teh eksperimentov, ki so jih, a so bili uspešni, a so neuspešni bili, verjetno so tudi variacije, ker $2,000 na leto ni dovolj, ne? Po mnenju, po moje nekaterih. A ne? Pa tudi to, kar si rekel, da dobi tako količino zneska, da ne rabi več delati. Ne? Tukaj so tudi deljena mnenja. Ne? Se pravi, Andrew Yang predlaga $1,000 za vsakega Američana na mesec. Ne? Se pravi, to, da si ti v Kaliforniji živiš, ne, boš mogel še vedno delati, ne? Ker ne preživiš s €1,000. Ne? To je samo nek dodaten boost za te, ki so res na dnu, ne? Da se malo razbremeni, pa stres, pa blaginja, to, vse, kar sva začela govoriti. Ne? Enorm stres je na nižjem razredu. Ne? Tako je. En UTD je, spravi, ideje, ki so zdaj z UTD-jem, so predvsem, da popravljajo se sedanje stanje. Ne? Se pravi, da dejansko omogočijo vsem, da imajo neki minimalni dohodek in ti predlogi, ki gredo to smer, so čisto korektni, ne? Z tega vidika, ampak ne rešujejo pa tega dolgoročnega problema. Ne? Na meni se dolgoročna avtomatizacija ne zdi problematična z tega vidika, tukaj se bo produktivnost tako močno povečala. Ne? In nastavno se bo ta delež prihodku, ki dobi kapital, spravi, v razdelitvi dodane vrednosti, ne? Bo kapital močno pridobil, ker bodo delavci izgubili. A ne? Ja, ampak ne smemo stati. In ga je treba obdavčiti. Ja, ga treba obdavčiti. Se pravi, vse stroje, ki se tukaj uvedejo, bo treba obdavčiti. Enostavno. In pa kapitalske dohodke, oziroma dobičke, bo treba tukaj obdavčiti in z tega se bo to financiralo. Zdaj pa, a bo to imelo učinek, negativni učinek na motivacijo? Recimo ti eksperimenti, recimo finski eksperiment so prekinili, ne? Ker so ugotovili, da je bil učinek, ne? na zmanjšano motivacijo ljudi. In potem so ugotovili tudi, da je mogoče bil vzorec v majhnem in tako naprej. Tako da, v bistvu, dokler se to v praksi ne uvede, ne, te majhni eksperimenti, ne, dejansko ne morejo pokazati, kaj se bo. To se ne da zračunati. Ne? Ne da se tega oceniti naprej. Zmanjšala se bo motivacija, to je definitivno za delo, predvsem tistih, se pravi, ki nimajo nekega kreativnega pogona, ne, v sebi. Ne. So pa ljudje, ki bodo želeli delati, ne, ker hočejo nekaj ustvariti. Jaz bi sam nisem prišla še do ene teme, ki lahko drugič mogoče pokrijeva in to je pač ena izmed teh negativnih eksternali kapitalizma je vpliv na okolje. Ne?
To je tudi ena taka zelo aktualna tema, ampak to lahko za drugič postiva. Bi imel pa mogoče dva vprašanja za na konc. Po tvojem mnenju, kje v ciklu se trenutno nahajamo z vidika tega cikla gospodarskih kriz? Ne? Trenutno v Sloveniji smo nekako na vrhu tega cikla, ne, ki smo ga zajahali po letu 2013, ne, ko smo šli ven iz prejšnje recesije in pri nas prihaja do ohlajanja gospodarstva v Evropi, v konju, ne, v ličnem konju Evrope v Nemčiji, ne, bi najbrž bomo ugotovili, da je prišlo do tehnične recesije, se pravi dva kvartala negativna. In seveda to pomeni, da prihaja Evropa v recesijo in temu počasi sledila tudi Slovenija. In tukaj je seveda ključno, kako se bomo na to odzvali. Se pravi, kakšne bodo ekonomske politike, ki bodo poskušale oblažiti ta cikl. Evropa v zadnjih 10 letih je pokazala, da ni imela srečne roke pred tem, oziroma so bili napotki, ne, povsem napačni, kaj naredi v času krize. Zdaj se pa malce več pameti. Ne. Ja, upam, je prišlo do spoznanja, da je treba te cikle oblažiti in to čim hitreje in da je treba to narediti predvsem preko fiskalne politike, ne, se pravi, da mora država v času, ko prihaja do krize, dejansko več zapravljati oziroma več investirati, ne, s tem ustvarjati oziroma podrževati delovna mesta in hkrati poganjati gospodarstvo. To je ključno. Mm-hmm. Koliko časa pa, mislim, to je čisto cena, ne? Koliko časa pa je do tega? To je sveda, gledajte, ekonomisti nismo zelo dobri v tem, da pri napovedovanju, kaj se bo dogajalo. Vredno pri sebi razmišljaš. Ja, ampak je, recimo, če prihaja do zdaj krize v Nemčiji, ne, potem bo tudi Slovenija počas šla v to zadevo, zdaj se nam bo, gospodarska rast bo nam zdaj upadla na po ceni umarja, če sveda, koliko je lahko natančna, na 2,8%, bodo pa naslednje leto, lahko pa, da bomo samo na 1%. Ampak načelno je tako, če Nemčija raste po, recimo, 1% na leto, mi rastemo za 1,5% do 2 hitreje od Nemčije. In če bo Nemčija v recesiji na nuli, ne, ali pa če bo na nuli, ne, bo mi lahko še vedno rasli. Ne. Aha. Ampak z določenim zamikom se potem, ko upada naša izvozna naročila, ne, in potem z določenim zamikom sta zadeva prileze tudi nam. Ne, in ta lag, oziroma ta zamik je lahko tam nekje 30 leta do 2 let. Do 2 let. Plus še en dodaten zamik, da dejansko to čutiš kot človek. Ne? Tako je. Ker nekaj je, da se vidi v gospodarstvu, ne, številkami, drugo je pa, da nekako ljudje ponotranijo to, zdaj smo mi v krizi, da je ful slabo. Ne? To je res takšen psihološki učinek, ne, da ljudje v bistvu potem, ko se začne kriza, še kar trošijo nekaj časa, tudi do zdaj leti, potem se zakrčijo, potem pa so še zakrčeni, ko je že grejo v bistvu vse številke navzgor, pa smo že raste eno leto, dve leti, še ljudje, nekateri so še vedno zakrčeni in se potem zamikom odzovejo na to, a ne, nekako so prepričani, zdaj pa res ni več krize, zdaj pa lahko začnem več trošiti. Ne. Tako da, ja, za zamikom. To je res, ja. Že zdavni, ko smo bili izven krize, tehnično, ne, je še vedno bilo nekak sentiment po okolici, ja, v krizi smo, težki časi so, ne. Po pa počasi, ne. Počas. Se neha govoriti o tem. Ne, nikoli se pa ne reče, zdaj je dober. S tem, da pa so ljudje še vedno zelo previdni, ne. Na bankah imajo pri nas 20 milijard evrov depozitov, pa podjetja 5 milijard depozitov, enostavno šparajo. Ja, stanovanje so šla gor. Tako kot Japonci, gledajte. Japonski scenarij, mi se lezemo v njega. Ne? Ljudje so se zakrčili, šparajo denar za recimo, za negotove čase. No? Ok, še zadnje vprašanje, ki si veliko stiku z mladimi, a ne na faksu, a ne? Odvisno, koliko so to mladi, rekel si, da imaš doktorski bolj del, ne? Čest. Kaj bi bil en tvoj nasvet za njih? Za trenutne čase, pa za čase, ki prihajajo, ne? Recimo, nekdo študira zdaj, do diplomski študij. Kaj bi bil en tvoj nasvet za njega? Glede na to vse, kar so se pogovarjali. Jaz sem vedno, pri dveh predmetih jim vedno zavrtim en video, Shift Happens, ne? Ker v bistvu dokaže, ne, kako se svet dinamično spreminja, ne, in da recimo tisti študenti, ki se zdaj učijo, ne, se učijo za poklice, ne, ki še sploh ne obstajajo. In da večina teh poklicov, ne,
ki so danes, ko bodo oni končali študije, ne, jih več ne bo. Spravi, učim predvsem tega, ne, oziroma jim dam mesič, ki jim ga poslušam poslati, da podati je ta, da se mora biti fleksibilni. Ne. Se pravi, prvič, da morajo končati faks, ne, in da mora biti fleksibilni v glava. Se pravi, da ko bo prišla priložnost, da jo bodo opazili, ne, in da bodo se lahko ustrezno prilagodili. Ta prilagodljivost je ključna. Ne. Ob tem, ne, sveda, da v pravem času lahko izkoristiš to. Mm-hmm. Zakaj pa faks, recimo, morajo zaključiti? Faks je investicija predvsem v to, ne, v fleksibilnost. Ne, se pravi, to, tisti, ki imajo faks, na načelno prvič pokažejo določeno sposobnost, da so pripravljeni vložiti čas, ne, investirati svoj čas to zadevo, prvič imajo neko, recimo neko kompetenco. Ne, mm-hmm. ne, in drugič jih... Pridnost. Pridnost, ja. To, da so pripravljeni sedeti, a ne, in določeno zadevo dokončati. In drugič dobijo večje znanje dobijo. Ne, in so kasneje lahko bistveno bolj fleksibilni. Ne. Ti lahko preskočiš z enega področja na drugo področje, a ne, ki ga nekdo, ki recimo ni na dedu faksa ali pa srednje šole, ne, bistveno ne more, ker enostavno ne more dohajati tega. Ne. Teh znanj nima, teh spoznanj nima. In zaradi tega je recimo, čim višja izobrazba nujna. Seveda, lahko do tega izobrazbe priješ tudi brez faksa, ne, če si. Ampak na koncu, ne, če hočeš biti služba, ne, posebno rabiš še en neko potrdilo. Ne, in to je tisto, kar lahko tudi najbolj pridne, ne, potem jim onemogoči vstop na trg dela. Ja. Ok, pa so najdla eno temo, ki se ne strinjava. Tako da, za drugič. Ful hvala, Jože. Hvala. Hvala tebi.